pač imamo kratko klop, je normalno, da smo mi cel turnir igrali s šestimi igralkami, medtem ko pač so vse ekipe imele možnost vsaj kako tekmo, kako igralko spočiti. Nastop je na paraolimpijskih igrah, ki je včeraj končal tudi zlati strelec Franček Boras Tiršek, ki se bo že danes vrnil v domovino. Z malo kalibrsko puško na 50 metrov je osvojil 17. mesto. Za zadnji slovenski nastop v Parizu bosta danes na tekmi mešanih ekip v ukrivljenem bloku poskrbela Živa Davrinc in Dejan Fabčič. V osmini finala se bosta ob 11. uri pomerila.